zabave je konec. Čas je že, da se tvoja pošast raztrešči. Ha! Ah! Izgubil sem. Jaden. Kaj se dogaja? Pomagaj nama, Jaden. Saj, že grem. Fanta, žal mi je. Jaden? Jaden, zbudi se. Saj? Je s tabo vse v redu? Govoril si v sanju. Je kaj narobe? Ne vem, saj. Ne vem. Chilling out with the crew in the schoolyard. Finding trouble never looking too hard. Well, back at class they never taught us this. Some things you gotta learn him this. Tough times, hard climbs, we'll take them on together. Right now, let's go! Vpliv strahu. Daj no, Jaden, vem, kaj te bo razvedrilo. Prijetno čufotanje v našem malem bazenu. Kaj praviš? Ja, zakaj pa ne? Ja! ja. To je čudovito, kaj ne, fanta? No, ali bi lahko bilo še bolje? Seveda, Cyrus, če ne bi skočil v vodo z brisačo. Joj, bila je čisto sveža. Daj no, Jaden, tam, kjer je Cyrus, je voda toplejša. Zato pa raje zmrzujem tukaj. No, Jay, ali si si že opomogel od nočne more? Kaj je? To te sprašujem, ker me skrbi. Prosti, Jay. Ja. Hej! Jay. Odlično, Cyrus. Hej, fanta, pogledaj, kaj sem našel. To je moja brisača. Tvoja? Ne, tvoja je bila sveže oprana in suha, ta pa je čisto mokra. Pravi, ti boš imel z mano, če mi je ne daš. Počakaj me. Pomiri se, no, malček. Hej, kaj novega, Chazaru? Kako domiselno. Hvala, tega sem se spomnil čisto sam. Boš tukaj? S tabo? Dobra šala, smrkavec. In ta je bila še boljša. Zato mi boš plačal. Ne pa ne bom. To je bilo zastojn. Te bom že ujel. Hočeš brisačo? Ne se pošteno potrudita. Preden pride Chamster. Svojo igro. Glede na to, kaj vse se je zgodilo, res ni čudno, da me tlači mora. Na vse zadnje bi moralo biti dvobojevanje zabavno. Zdaj pa moram vedno zmagati. Če bi bil poražen, bi izgubil mnogo več kot le dvoboj. Krilati koribo. Jaden? Ej, kam pa je šel? Desk, koala? Čamli, ej! Za te smrkace bi potrebovali otroški bazenček. Ali še bolje, cel za zalivanje. Ja, popolnoma se strinjam s tabo, šef. Nisem tvoj šef. Razumeš?
in zdaj izgini. Pojdi. Že prav, dobro. Tako li tako moram na praznovanje pri kazni? Na praznovanje pri kazni? A? Kudi pa? A? A? Hej! Ha, kaj zlomka? Ki? Ha? Kako ste? Jaz sem Jayden. Oprostite, oglasil sem se malo nepričakovano. Kakorkoli. Nekdo prihaja. Kaj se tukaj dogaja? Kako to, da smo spet oblečeni? Kje so moja očala? Ne vidim brez njih. Hvala, Chumley. V svetu nekakšnih prikazni smo. Počakaj malo. Chumley? Desko Ala! To je res nenavadno. Kot da so oživele vse karte za dvobojevanje. Prima, kaj? Prej čudno. Kdo je čuden? To je Kaibaman! Kaibaman? Kot tisti iz kart za dvobojevanje? Torej si nas ti vse pripeljal sem? Ali ti upravljaš ta kraj? Ej, počakaj, ali vse tole spletka senčnih jezdecev? Veliko vprašanj imaš, a bojim se, da odgovorov ne boš dobil, razen če se boš dvobojeval z mano. Glede na to, kar vidim, bi rekel, da si sprejel moj izziv. Vendar nisem popolnoma prepričan o tem. Čutim tvoj strah. Ja, globoko grozo. Strah te je, da boš izgubil in boste ti in tvoji prijatelji to drago plačali. O čem sploh govori, Jayden? O tem si sanjal, kaj ne, Jayden? Poslušaj, če te je tako strah, se bom jaz dvobojeval. Ne, se ne boš umaknil? Potem se lahko že veseliš soočenja s to karto. Modroki beli zmaj. To je izjemno mogočna zverina. Veš, če dobro premislim, raje ne bom sodeloval. Ali se smemo zdaj vrniti v bazen? Kaj je narobe? Obnašaš se, kot da bi ravno kar videl prikazen. Raje reci nočno moro, a vseeno ne bom zbežal. In zdaj kaj pa men? Vsem tem pošastim uprizoriva predstavo. Dvobojujva se! Takole, pričniva. Najprej bom priklical osnovnega junaka z mehurčki v položaj za napad. In če je junak z mehurčki na igralnem polju sam, smem vleči iz svojega kupčka še dve karti. Lepo kaj, še posebej, ker je ena od kart, ki sem jo izvlekel, opremljevalni urok peneče razdejanje. Krasno, zdaj ima junak z mehurčki za napad 800 točk več. In tako bom končal izmeno. Krožijo govorice, da je karto Kaibaman ustvaril sam Kaiba. Ta boj bo naporen. Sanje se uresničujejo. Ravno zadnjo noč sem sanjal o modrokem in zdaj stoji pred mano. Upam le, da se tole ne bo končalo enako kot sanje. In da se prijatelji ne bodo znašli v državah, kaj se dogaja? Ker bi podletelo. Pomagaj nama, Jayden. Moram zmagati. Si želiš, da bi se lahko še umaknil? Prepozno. Jaz sem na potezi. Priklical bom samega sebe, Kaibamana. Vidim dvojno. Jaz pa težave. In zdaj ga bom žrtvoval, da bom lahko priklical edinstvenega. Le njega ne. Ja, ravno njega. Priklical bom bajslovnega modrookega belega zmaja. Napasi si oči na zveri, ki se bo gostila z vašimi dušami. Z našimi dušami? Ali dvoboj se lahko konča zelo hitro. 3000 točk za napad. Tako je. In zdaj si oglejte, kako delujejo. Modrooki uniči junaka z mehurčki. Beli blisk. Ustavi se, Kaibaman. K
ker je zunaj peneče razdejanje, bo prevzelo napad na mesto junaka z mehurčki. Jaden torej ne bo odškodovan. Ja, ampak zdaj, ko opremljevalnega uroka ni več, je junak z mehurčki izgubil dodatne točke. Kar pa ni dobro, če se moraš soočiti z modrookim belim zmajem. Tako, jaz sem na vrsti. In zdaj bom združil dve pošasti v eno. S polimerizacijo bom spojil junaka z mehurčki in Claymana, ter tako ustvaril Madballmana in ga postavil v obrambo. Zdaj pa imaš. Ne, imam pa tole. Urok posoda pohlepa. Dovoli mi vleči dve karti iz kupčka. A potreboval bom samo eno. Urok siloviti tok upustošenja. Ali ni to napad, ki ga uporablja modrooki? Ja, v čem je smisel, da obstaja tudi kot karta? Boš že videl. Veš, uporabim jo lahko le, ko je zunaj modrooki. In zdaj, ko je, bom z njeno pomočjo uničil vse tvoje pošasti. Kaj? V napad! Izbriši Madballmana s silovitim tokom opustošenja! Ne! Oj, oj, zdaj je Jaden nezavarovan in ko ga bo napadel modrooki, bo vsega konec. Preberi še drobni tisk. Modrooki ne more napasti takrat, ko deluje siloviti tok opustošenja. To ni pomembno. Priklical bom Manju z 10,000 rokami! In zdaj mi bo pomagal. Veste, ko je priklican, mi dovoli izbrati iz mojega kupčka obredno pošast ali urok in jo prestavi v roko. A v moji roki ne bo ostala dolgo. Z njo bom namreč igral naprej obred belega zmaja. In zdaj bom žrtvoval Manju, da bom lahko priklical viteza belega zmaja. Kot sem že povedal, je čisto vseeno, da modrooki v tej zmeni ne more napasti. Veš, če imam viteza, mu sploh ni treba. Odlično bo nadomestil modrookega, no res ni zmaj, vendar je izurjen tako, da zna ravnati kot on. Zame je to dovolj in zdaj vitez belega zmaja napadi. Jonsko suličarjevo uničenje. Jaden! Nisem še končal, ker bom žrtvoval viteza, bom smel priklicati drugo pošast iz roke ali iz kupčka. Dobro si jo že spoznal, ali uganeš katero, Jaden? Pravzaprav ne. Naj ti namignem. Ima modre oči, bele luske, modrooki beli zmaj. Še eden? Grozno. Imeti opravka z enim je bilo že hudo. Zdaj pa se bo moral soočiti z dvema. Kaže, da je karta, ki jo je ustvaril Kaiba, čisto podobna njemu. Jaden lahko le upa, da njegov kupček kart ni natančen posnetek Kaibovega. Ti si na potezi. Čas je že bil. In zdaj. Najprej bom igral s ponovnim utelešenjem pošast. Prima, znebil se bo ene karte iz roke in tako dobil pošast z pokopališča. Tako, poslavi se osnovni junak Senca smrti. Pozdravljen, Clayman. Ali se poskušaš skriti za to slabotno pošastjo? Kako bedno. Nikakor, ni se mi treba več skrivati. Veš, vesel sem, da je Clayman spet na igralnem polju. A še bolj sem zadovoljen zato, ker je senca smrti na pokopališču. To mi namreč omogoča, da prikličem pošast visoke ravni, zato pa ne bo potrebno ničesar žrtvovati. In pošast, ki jo bom tako priklical, je osnovni junak Ostrorobi. Naj bo osnovni junak Ostrorobi še tako močan, vseeno ne bo kos tistima dvema modrookima belima zmajema. Ne bodi tako prepričan. Igral bom namreč z urokom igralnega polja Nebotičnikom. Če zunaj Nebotičnik dobi junak Ostrorobi takrat, ko napade močnejšega nasprotnika, dodatnih 1000 točk za napad. In to je ravno dovolj, da pokončamo drugega. V napad! Razsekljaj ga! Wow, Jadenu je uspelo. Kot naslednjo bom vrgel obrnjeno karto. In pomislite, skrbelo me je, da bom izgubil. No, zdaj me nič več. Ali res? Zagotovo. Premagal sem strah. Spoznati moraš, česa se bojiš in preprečiti, da bi se zgodilo. Preprečiti, da bi se zgodilo? Zgodi se lahko vse.
Ali res misliš, da boš zmagal, če boš premagal enega modrookega? Da se boš tako izognil grožnji? Gotovo se ne boš. Od zmage te loči še dolga pot in tudi modrooki še zdaleč ni premagan. Ne verjamem ti. Tako je, pa če ti je to všeč ali ne, tvoja usoda in usoda tvojih prijateljev še vedno visi na nitki. To boš moral sprejeti in se s tem soočiti. Kako to misliš? Tako se vede pravi dvobojevalec. Ne boji se misli na poraz, vselej pa ga je pripravljen sprejeti. Takšno je pravo dvobojevanje. Skrajni čas je, da se tega naučiš. Igral bom tiho pogubo. Z njeno pomočjo se bo vrnil modrook iz pokopališča. Na to bom igral s polimerizacijo. O ne. Enak je. Kaj je enako? Kajba, meno, kupček kart je popolnoma enak kot seto kajbov. Kar pomeni? Kar pomeni, da imam še enega modrookega in lahko zato prikličem vse mogočnega, nepremagljivega modrookega zmaja. Pazite, to je najmogočnejši in najveličastnejši zmaj. To je pošast iz mojih sanj. To ni mogoče. Je mogoče in tudi je. In še huje bo. Ko se te bo lotil s 4500 točkami za napad, bo poraz, v katerem si sanjal, postal kruta resničnost. Naprej, nepremagljivi modrooki zmaj! Napadi z neutronskim pišem! Sproži se pas! Ostro kladivo! Zdaj bom žrtvoval junaka ostrorobega in tako uničil eno od tvojih pošasti. In ti boš izgubil toliko točk, kolikor je imela tvoja pošast točk za napad. Praviš, da bi moral sprejeti poraz? Kar misli si? Krasno! Tako se igra. Nemogoče. Če nočeš sprejeti poraza, te bom prisilil, da ga boš. Razdružitev? Tako je. Nepremagljivega zmaja vrnil v njegovo obliko pred združitvijo. In ker tarče ostrega kladiva ni bilo več, jo je zgrešil. In to se mojim trem modrookim gotovo ne bo zgodilo. Napadite z belim bliskom! Jaden! Kaj se je zgodilo? Cyrus, Chumley! Ni se ti treba bati poraza, Jaden. Pomembno je le, da se znaš soočiti z njim. S tem dvobojem si me hotel le naučiti prenesti poraz? No, ali se zdaj bojiš? Pravzaprav se res ne. In veš zakaj? Zato, ker si se soočil s porazom in je s tabo vse v redu. Ja, res je. Jay! Jaden! In z njimi tudi... Hej, Cyrus, Chumley! Končno sem prebolel nočno moro. Ali res? Naveličal sem se tega kraja. Ali lahko končno zapustimo to čudno jamo pri kazni? To je ceneno. Kaj bo men? Nam pomagaš priti ven? Kam pa je šel? Če potrebujete pomoč, prosite zanjo Kuriboja. Na vse zadnje vas je on tudi pripeljal sem. Nasvidenje, Jaden. Misliš resno, Kuribo? Le zapremo naj oči in si se želimo vrniti? No, prav. Rad bi se vrnil domov. Oh.
prvič se mi dogaja, da grem mnogo raje domov kot pa na kopališče. Vesel sem, da smo se vrnili v svet, kjer sta deskoala in krilati Kuribo le karti. Vse veste, kaj mislim, fantje? Ja, moram ti povedati, Kuribo, da sem ti zelo hvaležen za vse. Rad te imam. Hvala, prijateljček. Hej, veš kaj, Saj? Še vedno imam tvojo brisačo. Kaj? Daj mi jo. Jasno. Au! Trouble never looking too hard. Well, back at class, they never taught us this. Well, some things you gotta learn him this. We're tough times.